Dolga leta je veljalo, da ameriški veliki SUV-ji ne sodijo na evropske ceste. Ampak... Zdaj smo namreč na prelomni točki. Po novem imamo namreč tudi v Evropi na voljo ameriškega velikega SUV-ja, družinskega, sedemsedežnega, tudi prestižnega, predvsem pa hibridnega potovalnika Highlanderja. Avto torej za družine, ki se razživijo šele čez vikend in so družabne. Rade zapolnijo vse sedeže, tudi tista dva v zadku, zložljiva. No to vsekakor nista samo zasilna sedeža. V našem primeru sta bila to v bistvu najbolj zabavna sedeža. Otroci so se prav grebli, kdo bo tukaj zadaj sedel in nemalo krat se je zgodilo, da je bil prazen kateri od teh treh sedežev v drugi vrsti, ta dva pa sta bila zasedena. Otroci so torej dvignili palce gor. Kaj pa to pomeni za odrasle potnike? Kaj lahko sklepate, če vam povem, da sem visok 175 cm. Ko smo imeli vseh zadnjih pet sedežev zasedenih z otroki, takrat pa nismo gledali nazaj skozi to optično zvratno ogledalo, ampak skozi oči kamere. Ene od dveh kamer na zadku. Avto res še ni nadomestilo za tiste eno prostorce, ki omogočajo namestitev treh otroških sedežev štric in na potovanjih bo prtljažnika dovolj samo petim. A se je jasno, Highlander je avto za prevoz na popoldanske treninge košarke. Če boste torej tega Highlanderja vozili tako, kot ga vozijo kalifornijske mamice, recimo po filmsko-idiličnih predmestih, no potem lahko računate, da bo ta Highlander kar 60 ali celo 70% električen. A tudi, če boste z desno stopalko manj prizanesljivi, lahko vseeno računate s porabo okoli 7 litrov. In to je vrhunski podatek. To je podatek, ki je pravzaprav Highlanderja pripeljal v Evropo.